Pripravljeni smo, preden pa s polno paro odrinemo novi sezoni naproti, poglejmo, kako smo se imeli letos. Hokus pokus. Čas je denar. Jaz sem pripravljen. Imate to. Zanimivo in napeto bo. Hitro odgovorite. Prosim, ne pritiskajte nanj. Naša prihodnost je na tebi. Bakar ima, da. Imate prav. To je podobno, kakor jabolko ne pade daleč od dreves. Krožno spremembo je prav zaradi tega, ker se vrti. To, bravo soseda. Srčna kraljica. Beli zajec. Mjav. Meee. Energija. Jasna misel ti prepuščamo. Mene kar malce strah. To mi je všeč. Flipidi flop. Dobar tek, Jasna, če bo nastalo kaj užitnega. Ananas. Tole ni preveč koristen, kozarec je pa zabaven. So ti poklici povsem varni. Zdaj! Vse imaš. Rigor, zvrstajna. Iri za tu naprej. Povrski, desno 90. Wow, kakšna brzina. Jasna. Tukaj se kuje znanje in ustvarja kaži pot neskončne radovednosti. Up where the air is clear, oh, let's go. Fly a kite. Ja, čeprav posebno je za nami noro lepo in zabavno leto.